Najprej pa v naši rokovski skupini Siddharti, ki je danes izdala nov album in takoj prodala 5000 izvodov. Skupina bo novi album čez mesec dni predstavila v velikem spektaklju v Ljubljani. Nove generacije naših rokovskih ustvarjalcev so se v zadnjem desetletju praviloma spogledovale z dediščino izrazov tistih, ki jim je s ciničnimi verziji in ne posebej izvirno glasbo uspevalo že v nekdanji državi. Razmere za preboj motivirane gimnazijske druščine, navdahnjene z MTV-evsko estetiko, so bile idealne. Številnimi klubskimi nastopi so prva tri leta počasi stopali iz anonimnosti. Težave s prvim založnikom so predstavitev prvenca zavirale naslednji dve leti. Potem pa sta plošči ID in naslednja Nord povzročili pravo euforijo. Glasbeno epska in energična, s skrivnostnimi besedili. Da karizmatičnega pevca niti ne omenjamo posebej. Vseeno pa ne pozabimo, Siddhartina poetika temelji predvsem na dobrih songih. Siddhartin tretji izdelek, RH Minus, seveda tudi že v pregledu izbranih rokovskih albumov. Po moje bi koga kar strah ratel, če bi vedel, koliko fanti niso nič vedeli, kaj se bo dogajalo. V bistvu jaz preprosto, glede na to, koliko mehno ekipo smo imeli, pripravljali ta koncert skoraj leto pa pol, nisem njih videl. Mogoče smo bili skupaj 3-4 ure en teden pred koncertom. Nekako so zvedeli od drugih ljudi, sprašvali so plesalce, vadili so simfoniki z vsemi temi ekipami, ki so bile zraven, ampak jaz osebno z njimi pravzaprav nisem pravzaprav veliko razlagal, ker tudi jaz nisem vedel, kaj od vseh tistih idej, ki smo jih želeli uresničiti, bo sploh uresničljivo, pa kaj ne. Pravzaprav smo recimo že več kot zadnji teden prej se na blizu Senic dobili v eni ambulani, kjer smo naredili en tak kvazi fine tuning, se temu reče. Tle ne gre pozabiti še tistih vaj, ki smo jih imeli mi v prostoru, v placu za vaje, ki niso bile ujete na trak. Ne. Tam smo vadili mi zelo za koncerte, brez podpore tehnike, brez podpore simfoničnega orkestra. Tam so bile vaje zelo surove, zelo če vse pove, kaj se zgodi, še vedno vsak svojim inštrumentom bi proizvedel tist zvok, oziroma primerna količina zvoka, da bi tist komad stal. Vaja na Senicah je bilo pa piljenje predvsem tehničnih detajlov, kar se tiče monitoringa, kar se tiče funkcioniranja na odru. Ne? Seveda vaje v platstoru so v nekem krogu tlele, tam smo vadili postavitev na odru in tako naprej. Thank you.
vse komadi čez na maju. Vse že vidim, kje so problemi. 176,7. Ja, to je zato, ko imam pank strašen. 176,7. Marvin, si to imaš moje kitare? Mogoč malinkost basa. Kajč? Jaz bi te prosil samo peč. Meni manjka tole, iz kompjutra ven te sinti. Sam, na sonja. Ne, kle, vse slušalke na sam klik. Dani, kako se ta moj vokal sliši spodi, ko jaz gor pojem sam? A izgleda tako, kot da je en tam pokot štrgljivan pizda, tako. Ne. Dor gleda. Daj še enkrat spustil, no. Enkrat bomo gluhi, ne. Te back-up in računalniku sploh nima veze z mano, kar se tiče bobnarja. Tako da v osnovi to, kar je na plati, pa to, kar jaz igram, je isto. Ni kakšnih velikih sprememb. Bolj imamo to narejen zaradi nekih, kaj jaz vem, na temu koncertu zdaj niti ni bilo toliko pomemben ta kompjuter, ki smo ga imeli, oziroma računalnik. Potem kasneje je to prišlo uporabo zaradi simfoničnega orkestra oziroma zaradi violin, pa zaradi tega, ki je bilo posnet na plošči in bi radi to tudi uživo predstavili, pa je težko vedno v sabo valjda voziti te ljudi tudi. Normalno bi lahko tudi brez tega bila spelala. Tisti je bil v bistvu mogoče sam bolj klik, zato da smo se med sabo bolj ujeli. Sorry. Pa grem jaz lepo, ker drugač bom tečen. Sem tečen, če ne jem. Je samo doklej nas močem, no. Si ja, tam bom, ne. Je cool, mislim. Ja, valjda. Kje pa je prometa? Pauze. Znate moje mami tega pokazati. Jest, gremo. Osnovi se nas zdi, da mi tak... Kad mi delamo komade, ga je treba slišati tudi na odru. Velikem, kakršen koli, ne. To moramo mi znati uživo odigrati, ne. In v tej, mislim, v tako formo spraviti ta komad, da bomo dejansko to lahko naredili. Zdaj, ali študirate se bodo dali simfoniki ali ne, jaz mislim, da se vsako stvar dane, če imaš ta pravega aranžerja. Pri nas se bo mogoče še malo lažje, zaradi tega, ker smo neke namige že dajali na plošči, zaradi tega, ker smo že imeli simfonike gor, ne. Na plošči in tudi neke klaviature, ki so v bistvu nek nadomestek nekega orkestra se da potem to uživo, ne. Ampak da bi pa prav delali načrtno musko s tem namenom, da kaj se da noter, bolj samo po sebi pride, ne. Vsej, v bistvu sploh nismo vseh komado dali v to formo, ne, in v bistvu enim to bolj paše, drugim pa ne.
My name is David de Vier. I'm the new chef conductor of this orchestra, and it's a very great pleasure for me to start off my whole new time here with the orchestra as chef conductor with this Siddharta project. And we're all looking forward a lot to it, to play in front of such a huge crowd of people on Saturday evening. Of course, we have already played with Siddharta a year ago, and it was a great experience for all of us, and we are now preparing very many more numbers than last year. Last year we only had 3 together, this year we will have something like 15 or 16. And we're working on it at the moment, and I find that the music of Siddharta is interesting, it's well composed, it's well done. They have excellent texts. The way in which they convert these texts into music, I find, is very innovative. They have interesting harmonies also, which I, as someone coming from the more traditional part of music, I would put them otherwise, but they have their way of doing it, and they do it very well. They also have an excellent way of building up attention towards the end of numbers. Like in Verdi operas, they have patterns which then repeat themselves to stagger the atmosphere at the end of each of these numbers. But at the beginning, they have much more complicated parts, which also have been arranged very well by the two arrangers for the symphony orchestra, Mr. Lazar and Mr. Ausenik. And yes, we're enjoying this, and we're preparing ourselves, and we're looking forward for Saturday. Oh yes, the energy will come all by itself. At the moment we're organizing and getting things so that we're all secure. Who starts each number? Sometimes it is the drummer, sometimes it is the singer, sometimes it is the pianist of the band, sometimes I start. And we have to organize all of these things. So it's at the moment, it's a question of technically working it out so that when the time comes, we will have all of the energy to go. The band, they are absolutely professional in every viewpoint. They're playing, they're singing, their composition, everything. Nisem bil razočaran tako na prvo, ki je bilo. Slišal sem napake, niti nisem šel poslušati posnetka. Vem, da ko smo začeli vaditi, v bistvu bil ful dober občutek. Aha, nekaj big sound se dogaja, ampak slišiš pa vse one napake, pa ritmike se razhajajo in take stvari, ampak nekako, vsaj jaz osebno sem imel dosti zaupanja od dirigenta tudi. Ne? Ker sem videl, da se je pripravil, da šteka v bistvu žanre in svojega in našega, ne? In da je velik profesionalc. Ne? To se je pokazalo že v Križankah. Tako da v bistvu sem imel en dober občutek, da se kar bo nekako to zli. Ne? In se je, lahko bi bilo tudi še, ne vem, čist tehnično, lahko bi bilo še bolj perfektno, ali ne vem kaj. Ampak tako kot je bilo v tistem momentu, je bilo čist zadost dobro. Ne? One, two, one.
Siddharta in orkester RTV Slovenija razprodala stadion za Bežigradom. Govorili pa bomo tudi o skupini Siddharta, ki te dni spet razvnema občinstvo. V soboto bodo namreč rokeri nastopili s simfoničnim orkestrom Radio Televizije Slovenija na stadionu za Bežigradom. Danes je Siddharta že vadila z orkestrom, ki ga vodi novi dirigent David Devil. Je že prva vaja pokazala, da so stvari več ali manj dorečene, samo še tista malenkostna sinhronizacija je potrebna, ki jo bomo izvedli na preostalih vajah in s tem, da imamo pa že od 15. augusta vsak dan vaje. Band sam, ne, in mi bilo že v bistvu prejšnji teden šli na odr, tako da zdaj sam še to, ki treba to podzavez zabiti, da bomo ne sam stal pred mikrofoni, pa ampak da se bo tako, da bomo mi sproščeni in da bo v bistvu, da tudi mi uživamo, ne, da nosimo nek pritisk, ki je v bistvu prezveze, se to je za nas nek oranžur, ki ga bomo delali s pač 35 tisoč ljudmi. Bolj bo držalo, da kar pred 30 tisoč glavo množico, saj je natanko toliko vstopnic, ki so bile na voljo v predprodaji, že pošlo. Žal, jaz sem Miha. Leto smo imeli prvič priložnost, da smo plesavci se zbrali iz vseh različnih plesnih šol in smo maja letos naredili na audicijo in na audiciji smo zbrali izmed 100 plesavcev 40 najboljših, kateri so zdaj 2 ali pa 3 mesece delali kanori in se pripravljamo za en tak zanimiv hod projekt in to je Siddharta, Jarha Minus na štadionu Bežigrad. Zdaj, zadnji teden imamo cele panike z kostumi, z kostumografijo, z scenografijo in vsemi temi zadevami. Ko sem prišel na štadion, ko sem videl odr, pa pogledal travo, dimenzija, takrat moja me je malo tako ustavil, češ, čakaj malo, a to bo napolnil. Bolj sem bil nervozen,
v soboto dopoldne k men nič do preme ni dela, kar bi mogel delati. Ker mi je vse šlo, ne vem kaj je bilo, nek lapsus tehnike, pa moje tehnike, ne mislim tle ozvočenje in tako naprej. Ni mi funkcioniralo, takrat je vse v navaje, na jesenicah so šle men po vodi, odpovedal sem se slušalkam kot monitorju, ker enostavno mi ni nič funkcioniralo in šele zadnji komad je meni se vse zapel in pa sem sam držal pesti, asi neke rezervne plane zrihtil med dopodansko vajo in z večernim koncertom, če bi slučajno šlo kaj narobe. Drugače pa, mislim, to me je najbolj zbavljeno, ker nisem šel čez vsega z orkestrom in ostalim bendom. Thank you.
Najtežji je tisti čas od konca vaje jutranje do začetka koncerta. A pa do 5 minut pred koncertom. Ti se pa kar... Ne veš, kam bi se dal. V bistvu bi kar zavrtil naprej. Pre časa je takrat ostane. Ker, ko se je enkrat začel dogajati, da je bilo prodanih, ne vem, kaj pa je bila prva informacija, 11.000 kart. Pa to že izgleda nekaj na štadionu, ne, tam par folka, ne, domešalne mize. 15, ne, 19, ne, čak in ne, 19. 19, pa ok, 5.000 grati so približen, ne, 24, ne, pa še. Takrat je Ajf poklical, pa je rekel men, ti, razprodali bomo, ne? Sem rekel, čak, kaj bomo razprodali, tako, na kakšen način. Izgleda, da je to res vse pripomoglo k temu, ne? En tak izziv, ko v bistvu zdaj, ja, prezgodaj, ja, prezgodaj, če bi mi on rekel dve let nazaj, zdaj boste šli pa delati štadion, 30.000 ljudi,
čez dve leti ne bi si rekel, se človek ne ima problem na pound neke križanke za 3000 ljudi, kako bom iz zdaj štadion. Ampak pa, ko sestavaš te pucele skupine, v bistvu, če bi mi šli delati 10 križank, ne vem, če bi jih napolnili. Zato, ker bi bil štadion, ne. Je pa vsak Slovenc si tist pri sebi rekel, jaz bi šel tudi, če bi ena druga skupina šla delati, to bi šel tudi. Ferbrc, ker se mi zdi spektakel, mislim, to bi se mi zdel škoda, da zamudim. Pa ne zato, ker bi bil sploh fan benda, recimo, ne, ampak zato, da vidim, ko to dela, ne, če se res pri nas sem to spravil delati. In ko smo dobili to v glavo, se nam je zdel, evo, na to noto lahko gremo in ne vem, če nam lahko spodrseno. Mislim, da je neka številka tam 20 tisoč zelo realna. 30 je šlo pa čez naše mejo pričakovanje. Mogoče sem najbolj ponosen na to, da smo se res super spustili vse skupaj. Mislim pa, da je bila, da smo tudi vse skupaj izvedeli na dost profesionalnem nivoju. Kar se tiče organizacije, kar se tiče same izvedbe in orkestra in Siddharte v tem primeru in tudi plesalca in tako naprej. Da je bilo vse skupaj res, ne vem, za Slovenijo zelo, zelo velik dogodek, no. In hkrati to pomeni tudi za nas, ne. When lose such a venomous motion and I'm bleeding, it's lifting me up above the sky. So tonight I'll be flying like an eagle with my wings spread. Thank you.
za dobiti informacije o kakve voče na sledeće. Glede na to, da sem bobnar, pa da sem bolj v zadi, bolj skrit in tako naprej, nimam toliko stikov z publiko, se mi zdi, da pre samo edini, ko so se prožgali vsi vžigalniki, sem šele videl, koliko ljudi je dejansko. In samostojno sem ga tudi jaz prožgal, pa mi je bilo to, mislim, nepozabno. Če sem se še najbolj odpel, ko smo šli dol za bis in ko smo se vračali nazaj, ko sem na platno gledal plesalce, tiste klasične, standardne plesalce pri Orion Lady. Ker nisem niti vedel, kaj se tam dogaja na tistem odru. Jaz v bistvu nisem bil prisoten na nobeni od njihovih vaj. Nisem vedel niti kako in kaj izgleda se skupaj in sem v bistvu prvič videl. In nisem vedel, da so tam pa standardni pesalci zdaj na ta valček, kako tako že.
In mi je bilo, sem kar neke spontane krike, takrat ven spušča to ven. Ko sem prišel z odra dal na koncu, pa v backstage-u sem spustil en tak zelo dolg krik. In še utrinek z prizorišča, kjer je sinoči ob igranju simfoniko RTV Slovenije in Siddharte uživalo nekaj 10 000 ljudi. In to kar od 19. pa skoraj do polnoči. Vrata so bila odprta od 16. ure, a že velikanski tridelni 10-tonski odr je napovedoval spektakel. Kaj pričakujemo? En dober žur. Pa je fajn koncert, res oren, tako kot se zagre. Hodobo, tako hodobo, da že dolgo ni bilo tako res. Da bo ful žur, da bo ful dogajal. Ko je vstopilo vseh 30 000 obiskovalcev, je bila arena taka. Še zadnji posvet glavnih igralcev in akcija. 2 uri s polnimi jadri, v harmoniji s simfoniki, plesalci in Siddharta. Največji rokovski koncert v Sloveniji do zdaj je bil čustveno nasičen. Vsakomur je segel do srca.
Če ne ob nizu starih in novih uspešnic, pa zagotovo ob pesmi Od višine se zvrti. Pete so zasrbele celo veterana rokovskih prizorišč. In po dveh urah prvi vtisi. Neverjetni, ne vem, mislim, da bo prišlo za mano. Zdaj sem še čist v, ne vem, euforiji. Ne moram verjeti, da se je zaradi nas zbrali toliko ljudi, da smo nekaj naredili, da je folk sploh pripravljen prijeti na kaj tazga, da je folk z nami skupaj to naredil, ne vem, neverjetno. Ja, zanimiv, mislim, takle efekt za simfonike, to se zlepa ne doživi, ne? Naro, enkratno, je treba doživeti, res. Tudi s te strani enkrat, ne, samo tam spodi. Dobar, ful. Vse je bilo the best. Muzika, orkester, vzdušje. Super, ful je bilo dober. Simfoniki so bili ful fajni, pa koncert sam, tako kot vedno, no. Siddharta, zakon, res. Zmaga generacije. Kdor je bil tam, ve, da je to resnično več kot le Siddharto manija.